Gaming festival leta se vrača v Ljubljano. Telemach Epicenter 19. 20. in 21. julija s turnirji v vseh e-športnih igrah, kot so CSGO, Fortnite, League of Legends, FIFA 19 in druge. Preizkus novih iger in opreme, koncertni oder z DJ-ji, športni izzivi in več. Pridružite se več kot 500 gamerjem iz celotne regije na Telemach Epicenter 19. Več na epicenter.si.